Hvala, Janez, da smo danes skupaj tukaj. Pozdrav v mojem imenu, večinoma me poznate. Tisti, ki me morda ne, moja malenkost vodi Združenje menedžer in imam en krasen privilegij, da se srečujem z izjemnimi ljudmi in z izjemnimi dosežki. In dve izjemni osebi sedita tu poleg mene v moji družbi. Tomaž Berločnik je prejemnik nagrade menedžer leta, ki smo podelili ob koncu menedžerskega oziroma na lanskem menedžerskem kongresu konec septembra za vse njegove dosežke, predvsem za preobrazbo, izjemno preobrazbo Petrola. O tem bomo govorili kasneje. Jože Mermal, povezan z BTC-jem od samega začetka, še ni razmišljal o tem, da bi iskal novo službo, ampak že več kot 40 let povezan z BTC-jem, kar sami veste, da je ena izjemna zgodba, kako iz opuščenih skladišč razvijati enega največjih nakupovalnih središč, v bistvu mest v, zdaj me bo pa Jože popravil, v jugovzhodni Evropi. Kar na kontinentu. Kar na kontinentu, no les, tako. Viš, to mi je všeč, to mi je všeč. Preden začnem pogovor, bom vsem si vzela ne 2-3 minute za vsakega od mojih gostov, da nekaj stvari poudarim, potem pa nadaljujemo s pogovorom, ki ne bo šel toliko mogoče v same finance in razvoj podjetij in tako naprej. Absolutno bomo s tem začeli, ker za dosežke, kot jih imata oba moja sogovornika, rabiš imeti vizijo. In z vizijo je povezanih marsikaterih lastnosti in vrline. Je pa tu še veliko več v tej zgodbi zadaj, veliko več stvari, v katerih bi se morali veliko več bolj odprto pogovarjati, med drugim dajanje nazaj družbi, med drugim kako delati z ljudmi, kako opolnomočiti zaposlene, spoštovati vsakega posameznika, da lahko doprinese k temu, kar potem družba vse skupaj predstavlja, podjetje. In moja osebna filozofija je filozofija tako imenovanega triple bottom line, people, planet, profit, torej da gledamo na vse troje in v tem duhu sem si zastavila tudi vprašanja. Tako da gremo od podjetniškega, menedžerskega vidika, pa potem v malo bolj družbene teme, ki so nam vsem blizu in s katerimi se vsak od nas pravzaprav vsak dan srečuje. Zdaj pa, če nakratko še sogovornika še kaj več povem. Tomaž Berločnik je Petrol prevzel vodenje Petrola leta 2011 in iz nekega, bom rekla, nekega naftnega trgovca uspel preobraziti podjetje v neko družbo prihodnosti, ki postavlja, je do zdaj postavljala nove trende in poslovne modele na področju energetike in trgovine. Razvijali so in jaz verjamem, da bojo razvijali tudi v prihodnje pametne rešitve na teh dveh področjih in velike preboje. Zdaj, kar zadeva številke, to pomeni v 8 letih 92% povišanje čistih prihodkov od prodaje. Leto 2018 je bilo najboljše poslovno leto v zgodovini Petrola. Skupina je imela 5,4 milijarde evrov čistih prihodkov od prodaje, 20% več kot leto prej. V letu 2018 so imeli tudi za 13% višji čisti poslovni izid v višini 91,8 milijona evrov. Dodano vrednost na zaposlenega, ki je izjemnega pomena, sami veste, 63.800 evrov, kar je 43% več od povprečja slovenskega gospodarstva. Plače za skoraj tretjino višje od slovenske povprečne bruto plače, skoraj 5.000 zaposlenih, malo manj kot 5.000 zaposlenih, od tega 33% v tujini. To morda samo, da veste, kakšen je potem obseg bil v končnih številkah. Jože Mermal, kot sem rekla, nikoli ne išče druge službe, z družbo Petrol je povezan že 42 let. Družbo BTC. A sem rekla s Petrolom? Ga bomo prevzeli. Nekam prevejo. Izdajam poslovne skrivnosti in še snemajo jih v živo, tako da to ni dobro, se upravičujem.
Od leta 1993, ko je prevzel vodenje BTC-ja, so se čisti prihodki od prodaje povečali za 3,5-krat na 71 milijonov evrov. Število zaposlenih za 80% na več kot 500. V 26 letih so prenovili 200 tisoč kvadratnih metrov poslovnih prostorov, 150 tisoč kvadratnih metrov so izgradili na novo. Vložili vanje 269 milijonov evrov, partneri BTC pa še dodatnih 184 milijonov. Zdaj, danes je ta številka že spremenila, ampak do januarskega srečanja, ko smo podelili priznanje za življenjsko delo, mislim, da so te številke kar držale. Kar je seveda za vse še bolj impresivno, BTC se vse bolj razvija v inovativno, pametno in zeleno mesto in je nekako postal središče v Ljubljani in širše za testiranje vsega novega v prihodnost usmerjenega, trajnostnega, zelenega in je dejansko kot nek laboratorij. Med drugim, ne vem, vsi poznate, ABC pospeševalnik, danes globalni generator inovacij. ABC pospeševalnik je pomagal pri razvoju več kot 135 zagonskih podjetij. Leta 2016 odprl svojo podružnico v Silicijevi dolini, bil izbran za najboljši pospeševalni program v srednji Evropi. To je bil prvi tak pospeševalnik, ki je dobil odprta vrata za svoj razvoj ravno skupaj z BTC-jem. Prvo Bitcoin mesto, tudi to veste, prvo testno okolje za avtonomna vozila. In oba predraga menedžerja, ki sta v moji družbi, ne izstopata samo po teh dosežkih, ki sem jih zdaj naštela, ti so najbolj uprijemljivi, tisti, ki jih izmerimo in vemo, aha, to pa res velja, ampak izstopata po drugih dosežkih tudi kot človeka, kot menedžerja, usmerjena v ljudi okrog sebe in usmerjena tudi v razumevanje tega, da podjetje ne more obstajati brez okolja in družbe, v katerem deluje. In s tem se moj uvod o naših dveh govornikih konča in bi zdaj kar začela z vprašanji, ker mislim, da sta sogovornika veliko bolj zanimiva od moje malenkosti. In začela bom s temi vizijami. Zgodbe, ki si jih ti, Tomaž, pisal s Petrolom, ki niso lahke tudi zaradi takšnih in drugačnih interesov, ki so se vedno okrog Petrola gibali, tudi iz vidika tega, da je najlažje sedeti na relativno donosnem stolčku podjetja, pa si se vseeno odločil za preobrazbo in za čist novo smer. Odkot ta vizija, predvsem pa odkot prepričanje in samo zavest, ko v vizijo ne verjamejo morda drugi, ker to se je zgodilo, Jože, tudi pri tebi, ko si gledal tista opuščena skladišča. Ja, najprej dober dan oziroma dober večer, ker niti ne vem, kaj smo, ne, glede na temo, ampak vse lepo pozdravljam še moje imeno. Nitko enostavno odgovoriti v enem stavku ali pa v parih minutah, ampak bom začel takole bolj nasplošno, pa bom potem se poskušal približati bolj detaljnosti. Vsakem, ali pa vsakem našem posamezniku je nekaj tistega, ki imaš ali pa nimaš. To pomeni, ali želiš biti v neki comfort zoni, živeti neko lagodno življenje, ali se pa močno, močno zavedati tega, da se svet spreminja in vsako leto mnogo bolj hitreje. In če si na prvem mestu, kot je ena take velike družbe, kot je Petrol, tudi kot BTC, si kot prvi človek zmeri odgovoren za prihodnost. Odgovoren ne samo za teh 5400, koliko jih je že zaposlenih, ampak ozadje je ogromno to povezano. In ta odgovornost predvsem pa narekuje, če si prvi človek, da se ukvarjaš predvsem največ z vizijo. In kdor se tega ne zaveda ali pa se ne želi prevzeti te odgovornosti, vizionarske odgovornosti, po mojem ne more biti ne sam predsednik uprave, ne more biti ni član uprave in ne more biti niti prvi nivo pod upravo. Vizija ni sam stvar prvega človeka, ampak je stvar širšega tima, ki to ustvarjamo. Jaz sem imel takrat, ko sem prišel na Petrol, tako kot si lepo omenila, možnosti lepo se usesti na osnovni core biznisov, ki ga vsi poznate, bencinski servis, pumpa, kakorkoli to ga imenujemo, ne? Ostati, razvijati ostale določene stvari in še naslednjih 10-15 let
relativno mirno živeti. Ker če smo pa, če sem pa zelo dobro pogledal in potem se je tudi s svojimi sodelavci ugotovil, kam pa gre Evropa, kar se tiče predvsem učinkovite rabe energije in kaj se bo zgodilo z naftnimi derivati, je pa odgovornost terjala na to, da smo se morali začeti spreminjati. In to je to vizionarstvo. Ne? Ali imaš, ali ga pa nimaš. Ne? In vizionarstvo. Naprimer, Tone Vogrinec, ne? Če gremo van. Tone Vogrinec ima neko vizijo, da hoče nekaj narediti od smučarije. In se usedel v avto, Bojana Križaja in ste se vodila in trenirala in tako naprej. Ne? Imela ste, Tone Vogrinec ima neko vizijo, kaj bi rad naredil. Ne? Tle pa čisto isto, lahko bi pa čisto komfortno doma, bil, ne vem, Križaj 30, 40 in tako naprej, ampak on je želel nekaj narediti. Ne? To je to. Ali imaš vse, ali pa nimaš vse. Ali želiš nekaj več narediti, ali ne želiš nekaj več narediti. Ali si odgovoren, ali nisi odgovoren. Ne? In to imaš, ali pa nimaš. Ne? In v tem mojem primeru zgleda, to imam. Ne? Kaj moji sodelci ne govorili, da imam to vizionarstvo, ampak vizijo nisem nikoli sam postavljal, zmeraj sem jo postavljal s svojimi najožjimi sodelavci. Je pa res, da sem zmeraj tist, ki pa še danes, ne, bom tako rekel, ki nisem več tako vpet, še danes me ta vizija zmeraj vleče na razna področja in sam razvijem, kako bi kaj mogli biti. Jože, tole že malce odmeva. Skotva v skladiščih, vizija, kdo je verjel vate, kdo ni, kako si takrat to zamišljal in kasneje v prelomnih letih šel na londonsko borzo z ekipo, da se je lahko stvar razvijala naprej? Tudi v mojem imenu lep večer. Sem zelo počašen, da sem lahko danes v vaši družbi, ampak bom z veseljem določene stvari pojasnil, kaj smo počeli v vseh teh desetletjih. Mi v Sloveniji imamo smolo, ko od leta 90 pa do 2010 sploh nismo prinesli vizionarjev. Oziroma smo se delali norca vsega tega. To pa zaradi tega, ker je politika tista, ki tega tudi manj ni cenila v gospodarstvu, pa tudi to, kar je politika v širšem smislu počela, ni verjela v nobene vizije. Danes pa vidite, da se ves svet, sodoben svet, napredni svet, razvija na račun ali vizionarjev v politiki, vizionarjev v gospodarstvu, vizionarjev v znanosti, vizionarjev v športnih klubih in tako naprej. Brez tega, pa tudi če gledamo svoje lastne življenje, pa lastne družine, imamo ene vizije, kaj želimo z otroci, kaj želimo z vnuki, tisti, ki jih imamo, želimo tako oddaleč ali pa delno od blizu ali pa se vse pogovarjaš, da bo čim več topline, čim več svežine, čim več enega lepega nasmeha v njih. Je to ključno. Potem pa se pa stvari začne odvijati. Jaz sem imel to smolo ali pa srečo, da takrat nobeden ni verjel v ta javna skladišča. Ne. Verjel v javna skladišča samo TOF, Tone Fornesi TOF, ki je rekel BTC, to bo enkrat močen in najmočnejši center med Budimpešto, Trstom, Celovcem, ki je to BTC, ne, mislim, kolikor že iz tega zvijel. Pa smo to odajala, pa se hecala preko Nedeljca, v obdobju med 91, 92 pa do 95. Ker to je bilo tako smešen, da tale javna skladišča pa tele šefe javna skladišča nekaj tašnega govorijo. Ne? Mislim, res, nisi imel na svoji strani nikogar, razen kolegov iz samega sistema, pa sem bil tudi na ekonomski fakulteti, ker sem si želel kakšnih študij, da jih tudi preplačamo, če je treba, samo da nam dajo ene te prave usmeritve, da gremo v pravo smer. Nikjer nič. Vedeli pa smo, da smo postali samostojna država, da je slovenska trgovina totalno nerazvita. Poznali smo tiste merkatorje starega tipa, Emone, ki so bile bolj sodobne kot merkatorjevi centri, vse ostalo pa smo še vedno hodili v Trst, Celovec, München, Milano in tako naprej. To se je vedeli. In če greš v tej smeri, pa da nimaš podpore, vidiš, da tudi politika nič ne razume. Da se moramo navaditi, da kupujemo doma, da razvijamo vso trgovino od A do Ž znotraj države, ker te drugače ne bomo nikoli splavali na zeleno vejo, ker nima šans, da ne boš nikoli napredna slovna država, če domači potrošniki kupujejo zunaj, plačujejo davke zunaj, kompletne dobički ostajajo in vse ostalo. Točno veš, da nacionalna ekonomija sploh ne moreš razviti. Pa tudi, ko šel med politike, tega niso razumeli, da to pač ni pomembno. Ko smo pa rekli, da bomo pripeljali Spar,
je bil pa ogen v strehi. Kakšen špar v Sloveniji. Ne? In mi smo pa rekli, vse moramo nes prvi sodoben nakupovalni center, potem bodo tudi domači to opazili, pa so tudi domači razvijali. Tako da to je bilo čudo enih konfliktov. In potem si en samoten jezdec, Don Quixote, pa veš, da imaš prav, da se bo to spremenilo. Pa da bo obrobje Ljubljane na vseh koncih najbolj zanimivo ali za množično potrošnjo, ali pa za sodobne proizvodne centre in vse ostalo. Da središče, vsako središče v uglednih mestih gre popolnoma drugo pot. Ostane še več ali manj turistično, upravno središče, določene stvari seveda ostanejo v mestih, kar je popolnoma normalno, vse kar je pa množičnega in da noviraš tudi življenje v samih mestih, pa mora biti na obrobi mesta. Veste, kdo me je prvi vprašal, kaj počnemo leta 95? Kam gremo pa zakaj gremo? To me je vprašal nadškof dr. Alojzij Šuštar. Prvi, ki me je vprašal, pa da sem mogel zamisliti, kaj mu bom odgovoril. Kaj pomeni BTC za Ljubljano? Ali v plusih in minusih, ne? Tako da sem bil takrat na razgovoru zaradi drugih razlogov, sem bil prav šokiran, da me to načko spraševal, ne pa kakšen iz naše slovenske vlade, ki me moral večkrat vprašati, pa vprašati tudi, kje ramo podporo, kaj se lahko med sabo bomo si pomagali, da bomo tudi napredovali. In če nimaš vizije, da hočeš postati najprej nakupovalno središče in najprej bila vizija, da bomo nakupovalno središče, do leta 97. Takrat smo postali najmočnejše nakupovalno središče v Sloveniji. Največje. Večje kot Interšpar, sosed naša. Ne. Potem pa, kaj pa zdaj? Ne? A bomo naredili samo še enih 50 več trgovin, pa smo spet zgodba končali. Ne? In da so srečo sem prišel, res je to moja ideja, da prišel do tega koncepta mesta. Koncepta mesta, ki sem ga prepoznal v Južni Afriki, v Johannesburgu, v Sandton Cityju, ki je še danes najbolj eminentno kontinentalno središče, in vrste tudi city v Južni Afriki, ki je bil takrat med najmočnejšimi. Zdaj se spoh nismo vedeli, kaj se dogaja v Južni Afriki, napram kompletni v Evropi, kar se tiče nakupovalnih središč. In tudi danes poznamo primarno nakupovalna središča od Amerike, Azije, Evrope, ne poznamo pa poslovnih mest, ker jih skoraj ni. In tukaj imamo mi strašno prednost, da lahko razvijamo druge vsebine. In zdaj prihajajo drugi tujci gledati, kako je možno, da so te mehni Sloveni, mehni Ljubljani, ki zvika števila prebivalcev in vsega ostalega, ne, ravno ti koncepti najbolj prijemljajo in da smo najbolj inovativni, kreativni, da gremo v tej smeri in da si upamo. Ampak Jože, kako je to zgledal, ko si bil kot Don Quixote, ko si s svojimi idejami prišel do tistih, ki bi jih morali poslušati, pa morda roko ponuditi? Kakšne so bile to reakcije, kako je to zgledal? Mene je bilo na koncu zelo všeč, zato ker sem videl, da ne razume, kaj razvijamo in kam gremo, ker smo več svobode. Takrat sem še začutil podjetniško svobodo. Ne? Ker pa smo firmo prevzemali, pa konc podjetniške svobode, ker smo hoteli biti zraven. Mislim, z takih različnih razlogov. Potem tudi, ko si prišel v mest pa razlagal kolegom, kar koli, se samo smejali, pa posmehovali. Prvi so vedeli, da sem iz Štajerske, da nisem pravi meščan, mesto Ljubljana. Drugič pa so vedeli, da razvijamo zgodbe na obrobju mesta v enem industrijskem arealu. Da to skupaj nič ne gre, da pa se spogledujemo s takimi zgodbami in s takimi dimenzijami. Pa točno veš, da se mora to zunaj zgoditi. Ali v Mariborih, ali v Celju, ali v Ljubljani in tako naprej. Ko si videl, kam je šel ta razvoj zunaj. Se nisem takrat nič kaj tašnega se spomnil, da bi rekel, na venicah. Ampak da smo letko za časom, pa tako sami sabo se ukvarjali, tisto te pa se zaskrbi. Toliko danes, ko se že 10-15 let ukvarjamo primarno sami sabo, v širšem kontekstu, če vidimo tudi našo politično srednjo, nam bi se ukvarjali, kakšno sodobno napredno državo hočemo. Ko smo mogli to pogovarjati na vseh nivojih, pa boh obvarčen, da bo šlo vse smer, ker te mu še sem navili, ker te bo sranč šlo na ulica, če ne boš to pelal. Ali v gospodarstvu, ali v politiki, ali v znanosti in koliko bomo med sabo povezani. Ker sam to generira. Če tega ni, je lahko vsak zase pameten, visok intelektualc, karkoli že, rezultatov pa ne bo. In zato vizija spoh ni ta prava vizija, če je ne spireš, ker drugače se ne sanjač,
in tako naprej. Sanjamo lahko vsi, imamo so pravico in čas je krasno sanjati, tudi jaz časa, ki sanjam, ki lep ga na takšen vrašen način, ker ti so najlepši trenutki, ampak potem moraš pa stvari speljati. Pa sej to na končni fazi, sej to užitek. Mislim, mene to veselje. Bilo, pa me tudi zdaj. In tudi zdaj, ko imam ogromno mladih v hiši, z njimi krasno sodelujem in jim še vedno tudi v dinamiki, v tempu, v razmišljanjih sledim. Ne pa, da zdaj pa v tistih letih, ki se obnemogu. Zakaj bi pa bil? Ker ni potrebe. Ker to leče kreativnost, zanimivo delo. Ne? Tomaš, pri te pa si jaz drznem trditi, lahko čist narobe, pri tebi pa ni bilo tako zelo Don Quixotovsko, pa po mojem ti niso pustili toliko svobode, pa pustili na mir, pa si rekla, kaj pa zdaj ta dela. Ne, Petrol je vendarle mačkano drugače vpet v družbo, pa ima drugačno lastniško strukturo. In ti si se odločil za ogromne spremembe z ekipo, izdelal vizijo in to je bilo treba speljati. Tako da jaz mislim, da pri tebi pa malo drugačna zgodba uresničevanja vizije in te svobode. Kako je bilo, ko ste si zastavili? Zelo podobno, kot kar pri Jožetu, tudi ne nadben in razumel, ne? In mislimo še danes ne. Ja. Tega nisem nikoli delil še tako, ampak so bili dva taka pomembna premika. Ali pa trije. Se pravi, prvo ta Petrol kot res tanker, ne? Energetika, nafta, oziroma nafta, poknjižiš tanker, en dogodek, plačaš 30-40 milijonov dolarjev in to je to, ne? Pa pa prideš kar naenkrat z elektriko za gospodinstvo 10 evrov, ko je položnica, mora tista računovodka isto poknjižiti, ne? In on to ne razume, ne? Seveda, ne razume zato, ker i jaz z mojimi sodelavci nismo znali pravilno povedati, pa predstaviti vizijo, pa strategijo. Ni gospa kriva, ne? Da se razumemo. Pravi, ta tanker premaknati, ne? In da postane en del tankerja zelo, zelo vitalen in tako naprej. S tem sem se zelo veliko ukvarjal, kako to spremeniti in kulturo in same procese. Jaz sem si tle največ pomagal s tem, da sem firme kupoval, ki so imeli drugačno kulturo in sem jih potem nekaj časa postil, ukomponiral znotraj preko funkcijskih in sve smo na ta način ene in druge spreminjali. Ne? Mm-hmm. Tle je prvi primer je bil bivši Eltek Mulej, Jože je tudi tle, a ni? Evo ga, Jože ta. Jože, evo. Tudi pa Nina je tudi zravna. Nina je tle, ki je tudi med prva razumela, kaj želim narediti. Seveda, takrat je bila še šefica pravne službe, pa je pa vse prevzela in spela tudi kadre in tako naprej. Do tega pridemo. A tudi pridemo, uh-huh. Okej. Okay. Bom samo pošel sam tako. Mi nismo nič bolj pametni kot kjerkoli drug, verjemite mi. Mi samo zelo, zelo dobro spremljamo, še prej sem šel z Petrola, smo mi vse spremljali, kakšne bojo nove smernice, ko še doben o tem ni govoril, nove Evropske komisije. Mi smo se že takrat pogovarjali, da bomo imeli poslovne modele pripravljene za to. Mi smo že takrat gledali. Spravi, mi samo res spremljamo, ko se oni pogovarjajo, mi začnemo že uspati pripravljati poslovne modele, pa kako bi vse to skup skomponirali, da bomo mi pripravljeni, ko bo to. Ne? In rekel, kaj sem rekel, ko prej nisem povedal, da nisem še zobeno delil. Eltek Mulej, ne, kot takšen, je bil, ne boste verjeli, klasificiran kot političen projekt. Da Jože, se, ne, mi ga pa ne vemo. Jože to ve. Da mi na ta način, ko kupujemo, ne bom rekel, politično pomagamo določenimi stvarmi, kljub temu, da je bil znan lasnik in tako naprej, iz nule so ga naredili, gospod Mulej in tako naprej. In nadzorni svet za to strategijo, ki smo imeli, niso bili vsi za. Niso bili vsi za, ko smo mi šli v proizvodno električne energije z obnovljivih virov. Ampak takrat so bili znotraj večina v nadzornem svetu, ki so razumeli in so to preglasovali. Najbolj pomembne stvari, ki brez tega sploh danes Petrol nikjer ne bi bil več. Zdaj, mi smo bili bitko vsako leto, ne, znotraj, da ne govorim pa od zunaj, ne, kaj je bilo pa treba od zunaj vse delati, to je pa druga stvar, ki je pa seveda ima drugačko, ker je imel Jože, ampak po mojem zelo podobne, tudi njega niso nobeni razumeli, ne, kljub temu Jože je imel tudi svoje lastnike, bil tudi sam solastnik, ampak na koncu nastaviš to svoje ime. Ne. In meni je v vseh mojih 9 letih, ko sem bil na Petrolu, veliko krat sem slišal, samo da veš, ne, ta projekt mora biti uspešen. Ne.
Ja, vem, vem, se zato to delamo. Ne? Taj pritisk sem imel takšen zelo, zelo, ne? Vsak dan je bil pritisk. Vsi projekte, ki smo jih šli, ko smo spreminjali strategijo, dopolnjevali stvari, delali prevzeme, vsak prevzem je bil pri nas kritičen, pa smo delali več kot 20 prevzemov in vsi prevzemi so uspešni. Ampak ne zaradi mene kot takšnega, ampak zaradi ekipe, ki je verjela v to, ker smo vsak projekt, mi, ki smo še vsak projekt, smo projekt delali skupaj. To ni bil nikoli projekt uprave. Seveda, če mi ne bili za to, tega ne bi šlo. Ne. Vse so imeli moji sodelovci tudi zelo zanimive projekte, pa jih nismo skupaj spalali. Ne. Ampak ok, hočem reči, skupaj smo to delali. Ja, vse tukaj pa pridemo do naslednjega, kar je že tudi Jože rekel, ne. Pa si doskrat sposodimo besede od Thomasa Edisona, vision without execution is hallucination. Ne. Vse, kar ste si zastavila in ste si zastavila kot uprava, kot vodstvo ali kot vidva posameznika, seveda ne moreš dosegati brez prave ekipe in brez opolnomočenja ekipe, postavljanja ljudi na prvo mesto, zato da lahko kreirajo, da so lahko zadovoljni, da zaradi tega tudi kreirajo več, skratka poznamo ta cikel. Pri tebi je bila potrebna ena ogromna sprememba. Se spomnim, ko smo imeli M-ko trening s Tomažem, prvi M-ko trening lani, ne, ko smo imeli priložnost mačken bolj širše poslušati in razumeti, kako je bilo treba, oziroma kako si se ti odločil decentralizirati vodenje, prepustiti moč tistim, ki naj odločajo za svoje področje. In tukaj mislim, da pride tudi zgodba Nine kot iz kadrovske in tega, ne, kaj, zdaj bomo pa vsi odpuščeni ali kako je že bilo. No, ta del bi rada, da ti poveš, kar ti znaš s tvojimi besedami in ta pravo zgodbo povedati, kako je šlo to iz kupa papirja vsakega posameznega potnega naloga, ki si ga skoraj da mogel podpisati oziroma so podpisovali prejšnje do tega, da si te siluse prekinu opolnomočil oddelke ljudi in da je lahko ta vizija, strategijo se potem uresničvala. Če hočeš uresničevati svojo vizijo pa strategijo, je seveda treba veliko stvari spremeniti ali pa dodelati. To se vsi strenjamo. Ne? Ko sem jaz se to pregledal, sem videl, da nemogoče za obstoječo organizacijo, za obstoječim načinom dela je nemogoče, da tako hitro laufamo, delamo, kot sem si jaz zamislil. Primer bom povedal, mi smo imeli v statutu napisano, ki ga seveda delajo družbeniki, da vse podpisuje predsednik in zraven en član. Praktično predsednik ne more iti na dopust. Tako je bilo napisano. In sem jaz šel sam na SDH, so rekli, če se mi je takrat malo, ne, šel na SDH in sem jih prosil, če lahko to spremenijo. Kako pa se to ti bo vzeli, ti predsednik mora imeti moč, ne? To so vsi želeli imeti. Ne, jaz se ne morem delati tako, ne. Potem drugo je bilo, od vseh mojih predhodnikov, zakaj je bilo to tako, vsako službeno pot v Petrolu DD, ko je kdorkoli šel na službeno pot v tujino, je mogel podpisati predsednik uprave. Ne član, predsednik uprave. Zdaj, če si ti odgovoren in podpišeš, da nekdo gre in dobiš časih 3-4, da gre v neki, ja potem verjetno, če sam podpisuješ, je brez veze, podaš tajnici v oblastilo, pa moš vedno kaj vprašati, ne. Samo če poprašaš, pa pokrivaš samo en del, pa drugi člani, ker naenkrat kaj, imaš problem. In od tega, da sem imel vsak dan takle kup papirjev za podpisati od vseh živih pogod, ker je to nemogoče prebrati, pa da ti kdo ne podtakne. Posebej Petrolu, ko sem imel od oranžnih, zelenih, rdečih, unih, trgih, črnih, karkoli. Če hočejo, te podtaknejo in ti ven potegnejo in te lahko odstavijo v sekundi. Ne? In seveda, na osnovi je bilo treba in takrat sem dobil somišljenico, bom rekel Nino, ker, ali pa drugače, ko se rekla kadre, ok, to tako, jaz sem poklical šefico kadre, takrat, če ni bila in sem rekel za vse tele moje ključne ljudi, prosim, če mi pripravijo predlog, kdo bi bil namesto njih. In takrat je bila šefica kadrovske, predsednik, o, te vse zamenijo. Ja ne, mene sem zanima, kaj je vašo mnenje, ne? Jaz nisem do menega zamenil, ne? Tako je bilo čisto neka drugačna logika. No in potem sem, če zdaj pred Nini, se pravi, Nino sem se pa veliko pogovarjala in sem jo pol, vam rekel, prepričal, če pravi, z veselem vzela še malo več, kot ker prej pravno, ko je tudi kadrovsko potem prevzela in sva potem skupaj šla vse to predstavljati. Predvsem sem pa pri nje dobil največjo moč, pardon, največjo zaslombo v tem sistemu, v tem primeru, da me je razumela, da je treba spremeniti pooblastila. Ker je bilo. In jaz sem prvi od vseh članov, ne, uprave, sem prvi začel dajati pooblastila. In seveda, ko so začeli dobivati pooblastila, so se potem na nižji nivoji s pooblastila trčili,
ko so se pogovarjali na drugih stebrih članov uprave, ki so popirali včasih celo za članom uprave, ne, in to pa ni šlo. Ne. Tako da smo potem vsi ugotovili in smo na koncu res pooblastile naredili čist do konca, bom rekel, do vratarja, kaj lahko kdo dela in kaj ne. In na ta način se, se je začel Petrol vrteti na veliko višjih obratih. Kje je bil pa problem? Tega kultura ni bila navajena. Vse je bilo zmeraj vsak ponedeljek na upravi. Mi smo začeli ob dveh, pa smo ob desetih zvečer končali. Vse je šlo gor, ker so bili vsi, cel sistem je bil tako navajen. In zdaj, seveda, in potem, ko ti daš enkrat pooblastilo navzdol, sodelavci niso navajeni sprejemati odločitev, oni so pripravljeni dati predlog. In smo seveda tle trčili. In ko smo videli, da smo tle trčili, smo mogli narediti Energy for Leadership, da smo se 3 leta vsi izobraževali, da smo celo kulturo spremljali, najprej sam sebe, pa tako naprej, no in to traja zdaj že ni na ne pet, in koliko let, da je že njih 250 naših direktorov šlo skozi, tako da smo naših, se oproščam, Petrolovih. In zdaj smo govorili isti jezik, to je najbolj važno. In potem sem jaz imel seveda prvo leto, dve, nisem imel časa skoraj nič za tisto, kar je sploh predsednik, ne? Ali pa minimalno, da ne bom najmanj dobro razumeti. Danes je tudi žena, tle je verjetno potrdila, da me nikoli pred 11, 12 ni bilo domov. Takrat, potem pa, ko enkrat to spostaviš, pa začneš dobivati kvaliteten čas za to, za kar si pri taki veliki organizaciji, ne? Kar mora skrbeti prvi človek. Jože, kako je pa pri tebi potekal ta proces spreminjanja, rasti, transformacije in dela z ekipo ali pa opolnomočenja ekipe, razvijanja novih poti? Bi rekel, navednica je zelo enostavna. Ostali smo en in isti za filozofijo logistike, druge stvari nismo poznali, normalno, poslovno gledane, ampak smo se zvedali, da moramo narediti te premike in te preboje. Tako da je vodstvo ostalo takšno, kot je bilo. Videli smo, kakšne cilje imamo pred sabo, kako smo si med sabo razdelili. Jasno, najmočnejše je bila tako drugače uprava, in pa imeli smo še poslovodni odbor, potašen. Jaz sem pa vedno shajal na vse sreče, smo to možnost, da moraš vse stvari maksimalno ponastaviti. Ker če jih ne, potem zgubiš rdečo nit na celi vertikali in se zgubiš. Tudi zdaj, če potrebno odločene odločitve, sprejemamo 24 urah, ja in, kaj vse piše, ja pa ne piše. Če boš prevzel odgovornost, pa točno veš, kaj se bo zgodilo, bomo tudi to naredili. Pa tudi, če imes kakšno tveganje, je pač je. Ne, pa zdaj, kam boš mora se pogledati, pa kdo se bo odločil, če se bo odločil, ne. Razne te mest takoj prepričajo, da delamo napake. Pa tudi takoj odločiš, delamo napake, pa bomo šli v drugo smer, ne. Mi smo pa zdaj prišli v tak sistem vodenja, da večina velikih sistemov že težko slediš, pa da se med sabo razume, kako to gre, ne. Na takšen in drugačen način. Moram pa reči, da v tem kontekstu je pa Krka zelo dobro organizirana. Ko sem tam pač v funkciji predsednika nadzornega sveta, je 13.000 ljudi, ne? Od tega jih je 6.000 z visoko izobrazbo, 450 z magisterijem, 250 še pa doktor znanosti. Pa se s tem v Sloveniji skoraj ne ukvarjamo nič. A pa rekli, to je pa top firma, super firma, kar ko že. Ja to pohvaliti, je to pa boh, to pa ne smemo. Ne? Pa na takih zadevah jahat, pa rečemo, hvala Bogu, da imamo take sisteme, še katere druge, ne. Pa so tudi top organizirani, pa tako naprej. To, kar prav, Tomaš, to, kar se on mogel boriti, to, kar normalno teče že še in še, ne. Tle so se pa preč drugi. Maja Smola, mislim, da je Petrol v Ljubljani, potem jih je skoraj vsa Ljubljana zraven prisotna, ne. Pri odločitvah takih drugačnih ali pa uličnih pregovaranjih, Krka ima srečo, da ima sedež v Novem mestu in se stvari bolj normalno odvijajo, še pa rahla težavica, pa s Ljubljanja skočijo proti Krki, kaj se dogaja. Ne? Tisto, da naredijo sam zmeda, pa da moramo potem nekateri pol leta na tem dela, da se to umiri, ker se dela zmeda, kaj bo iz Ljubljanja vsi več naredili. Ampak tisti, ki nimajo ne referenc, ne kompetenc, pa tega ne pišejo ne novinarji, noben se tem resno ne ukvarja. Mislim, da bi se moral s tem še bolj ukvarjati združenje menadžer, konkretno danes bomo postopoma, da jim pokažemo, ki ne pustijo gospodarstvo v primeru, ki mora biti samostojno, odgovorno, z vsemi kompetencami in tako naprej, ki pa hvala Bogu, da sodelujemo tudi z drugimi strukturami. Ker nujno moramo z drugimi strukturami sodelovati, če hočemo imeti višjo dodano vrednost celega družbenega sistema.
Tam je pa nujno, da vsi skupaj sodelujemo. Nekje smo, pa moramo vedeti, kje so naše relacije, kakšne so in tako naprej. In zato sem prav vesel zdaj, da smo potem prišli do totalno zasebne družbe. Tem smo odkupili zadnjih 12% državnega deleža, potem je bila pa štala. Mislim, v firmi tisto kreče, zakaj pa zdaj, ker je že vsak zgodba končana, nobenih kriminalnih dejanj in tako naprej, nič ne očitajo, razen da moraš biti sankcioniran. Rečeš, kakšen je to sistem, da bi te kar sankcionirali? Poriš pa na sodišča, pa na vrhovno, pa še tam vse odkljukaš, no danes že piše o demokraciji, kaki smo nekateri, pa kar nekaj smo spet vzeli, pa tako naprej. Tisto odgriješ na smeh, ker rečeš, pa to je prav vek, mislim, to ni, ali pa 100 let nazaj mentaliteta, ne. A se pet zares, ali pa dej mir, da bilo katerem ne vojo, mislim, tako naprej. In to se bomo morali pač v tem kontekstu čim prej navaditi. No zdaj pa jasno, zadnjih 10-15 let sem se ogromno ukvarjal tudi z mladimi, ker jih je moraš tudi, to, ko ste rekli, opolnomočiti, jaz tem upravim še bolj, da se čutimo med sabo, da vemo, kje je naš skupen duh, kje se bo iskril, kje se imamo dejansko radi, da dejansko sobivamo, da se razumemo in ko to čutiš, potem stvari stečejo, ne. Če pa tega ni, je pa vrag, tako da vemo, in bo Petrol vodat, to, kar Tomaš razlaga, mi je popolnoma jasno. Jaz tega sploh nisem sposoben, ker ne bi zdržal, ker nisem tak tip. Tako da tleti čestitam, da se razumemo, ker smo mogli to narediti in da si potem, da so stvari stekle in da si tole vrhunsko pelo. No, evo, pa kar eno aplaz. Dve kratki vprašanji, pa bi šla jaz na tretji del. Jaz vas vmes opazujem, če bi kdo kako vprašanje postavil, prosim, ali me pokliče Saša ali pomaha, smo zato tukaj, da se tudi vi vključujete. Kar sem vaju hotla na kratko vprašati, ti si že prej sam rekel, ali imaš vizijo, ali imaš to nekaj v sebi ali nimaš. Ne? Ampak kot menedžer, kot voditelj, se moraš pa ves čas brusati. Pa je velik izzivel, pa to ni tako lahko, ne samo dosegati številke, kakršne so pač tisti končni rezultat, ko ga daš na papirju, ampak seveda delati z ljudmi in vse to, kar smo zdaj govorili, še posebej, če jih imaš 5400. In kar vaju že oba želim vprašati, kaj je tisto, kar vidva menita, da ste kot osebnosti v vlogi menedžerja in voditelja imela že v sebi in vama je prav prišlo in sta ponosna in veste, da je to nekaj, kar vama je bilo v prednost. Kaj pa tisto, v čemer sta se ali pa se še morate brusiti, da vam je kdaj, tako kot po domače rečemo, lopnel po glavi. Vsak ima neke svoje šibkosti ali pa vsak ima neko področje, ki reče, ah, tlele mi pa, na tem bom pa še mogel delati. Tako, res to me zanima, to so toliko vsakdanjih izzivov, ki jih imaš. Okay. Tomaš, tebe smo že malo poslušali lani, ne? Tako mečken ja, vemo, mečken vemo, ampak... Verjetno ne veste, ampak jaz si nikoli nisem želel biti predsednik. Niti Petrola, niti naš druga. Zmeraj sem rajši bil drugi človek. Tudi nikoli nisem bil v razredu, on razrednik ali kaj. Če je bilo treba, sem reč, blagajniške stvari vzel, ali kaj ono tretje, če je bilo treba kaj organizirati, sem zmer enega, dal sem jaz bil drugi in tako naprej, ne. Nikoli, dokler nisem prišel, bom rekel nikoli, pol vodonito sem to sveda prevzel in tako naprej, nikoli se tega nisem načrtno učil, da bi bil voditelj, zmer me je bilo pasa, da sem drugi, tako kot moj rok, ne. Nemo tudi paše, da je bil zmer drugi, ne, zdaj pa se bo mogel odločiti, da bo ostal drugi, ali bo pa bil prvi v svojem življenju naprej. Zdaj, lastnosti, ok, te stvari, ampak ko pa enkrat prevzameš to, ne, ko dobiš to priložnost, ne vem, če veste, ne sem že imel priložnost biti predsednik uprave Petrola leta 2009. Mene nadzorni svet pozval, takrat, ko je bila tista zamenjava, pa sem se jaz zahvalil nadzornemu svetu. Ker sem bil takrat, saj pri sebi sem čutil, da nisem sposoben voditi Petrola. Pa ne zato, da ga ne bi bil sposoben voditi po znanju, ampak zato, ker se mi je zdelo, ker sem prihajal iz čist drugega okolja, iz družbe Donit, ker smo 96% izvozili po celem svetu, sem razumel svet, Slovenije nisem razumel pa nič.
In vse te kombinacije, ki so okrog Petrola, se mi je zdelo, da bi jaz pogoril in sem prepričan, da bi pogoril. Ker sem pol, ko sem prišel tisto leto v Istrabenz, sem videl, koliko sem bil zelen in koliko sem določene stvari po sreči prepeljal skoz, bom rekel, po sreči pri vseh teh čereh, ki so v slovenskih morjev, ne, če bi tako rekel. Pol ta drugič, ko sem me pa povabil, mi je pa Tomaž Kontarič dal 2 ure časa, da se odločim. Se točno spomnil, petek ob 5, obziroma ob 3, me je poklical, mi je prašal, kje si, sem rekel, ja, v Istrabenzu, v Kopru, je rekel, moraš priti takoj gor. Rekel, pa pridem, ne, se on je bil takrat predsednik Zornega sveta Petrola in če gledamo, 32% lastnik, se pravi, on je moj oberšef, ne, če bi tako gledal. No in potem je dal 2 ure časa, da se odločim in takrat sem prišel domov in sem prašal ženo, sem ji rekel, povej, a sprejmem ali ne sprejmem, pa je rekla, evo, imaš mojo podporo in to je bilo to. To nam nikoli pozabil, ker se je mogla tudi ona odločiti, pomanjšal po 5, pa 10 minutah. Rač pa seveda skoz izpolnjuješ svoje veščine. Jaz sem bil v začetku tipični menedžer, ne voditelj. Tudi takšno delo je bilo v Petrolu. Danes ali pa zadnja leta, ko smo se vsi, seveda je pa voditeljstvo čist nekaj drugega. Ne? To si kot en menedžer v timu, kjer jih skozi individualno z njimi delaš, če se čisto, ko je košarki, ki sem malo vezel v košarki, če bi čisto rekel, zbereš skupaj z določenimi svojimi, bom rekel, partnerji, ali karkoli zbereš ekipo, potem nadgrajuješ določena znanja vsakmo posameznikom, ena na ena, v skupini, na trojkah, na celem zadeva in potem, ko se začne enkrat tekma, si ti ob strani lahko samo vpiješ, pa tajma odklečeš. Ne? Oni imajo žogo, oni te ubogajo in tako naprej, oni delajo sami, kar hočejo. Ne? Ti jih moraš pa na tekmo pripraviti. In v našem poslu je zelo podobno. Ne? Mi nismo več na bojnih poljih, mi se vsakim posameznikom, jih moraš zelo dobro poznati, moraš poznati celo njegovo družino, njegove otroke, vsakmo posamezniku poseben pristop, kako ga boš motiviral, kako ga boš vodil, kako ga boš vodil ena na ena, kako ga boš vodil v skupini. Ampak to so visoko izobraženi ljudje. To niso neki, tam, bom rekel, vratari, ki imaš tako naprej, ker imaš pa velik izziv. In se moraš seveda včasih spustiti pod njih in tudi jasno dati vejo, da vejo več, kakor pa ti, kar ni enostavno. Ampak mogoče lahko rečeš, da to izhaja ravno tudi iz te tvoje ne potrebe ali ne želje, da si tisti prvi, tako kot si rekel, nisem imel želje biti predsednik, nisem želje imeti prvi, boljš mi je bilo vedno biti drugi. Lahko rečeš, da v bistvu iz te pozicije že v osnovi si pripravljen dajati prostor, da cvetijo v tistem, kjer so najboljši drugi ljudje. Ja, ker ljudje, ki si želijo biti povsod prvi, potem tudi rabijo povsod biti priznani, pa tudi, če so zato vsi drugi okrog njega zaslužni. Jaz sem skozi bil timski človek. Se ne bomo narobe razumeli, ne. Sem rekel, da si nikoli nisem želel biti, ne. Pa ko enkrat to poskušiš, pa ne želiš več biti drugi, ne. Da se razumemo. Lepo. Lepo. Je velika odgovornost, ampak je velika, velika prednost in uživaš, če si lahko prvi, ne. Seveda so pa plusi pa minusi. V časopisu zmer piše, Brločnik je naredil to pa to slabo za Petrol, če pa Petrol, ko je bilo, je pa napisal, Petrol je naredil, ne, to je zmer tako. Ko je narobe, je zmeri prvi človek. Se tu zdaj, ko pišejo Brločnikova uprava, ne, ne pišejo pa še Igor Parok zraven, ampak to pa še zraven, vsem temu. Ampak vsem bom šla še ja? Tisto, kaj pa je tisto, kar ti veš, da si se mogel najbolj uriti ali pa da ti je da največja šibkost pri razvoju in vodenja ljudi in razvoja podjetja, kaj je tisto, ob kar si najbolj trčeš? Vsi imamo tudi kakšne svoje male nečimrnosti. Moja največja hiba je, ki sem skozi delal od, ne vem, to stvar je, da preveč, ne bom rekel, sem preveč liberalen, ne, ampak preveč dam še četrto, peto priložnost svojim sodelavcem. Sej bo za laufo, sej bo za del, se še zmeri z njim pogovarjam, zmeri delam, sej bo, ker verjamem v njega, da me bi že zdavne presekal ta gordijski vozel, ker ni problem ena na ena. Problem je to, da ta poslovni proces, ki ga nekdo vodi, ovira druge poslovne procese. To je ključno, ne?
in tle imam veliko, veliko hibo. Ne. Ne. Mislim, da sem enkrat povedal, da sem v prejšnji službi, pred tom sem imel 5 primerov alkoholizma, proizvodnje je tega mnogo, 3 sem rešil, 2 sta me pa razočarala, ampak sem rešil 3 družine, ker sem bil zelo ponosen in sem imel pa zaradi tega velike probleme znotraj organizacije, znotraj ljudeh, ampak mislim, da sem jaz plačal. Ja. To je moja, še mogoče še zmeraj ta, seveda je pa pol ta slaba stran, ker jaz to vse trpim, ne, in potem, mislim, trpim, dajem priložnost in potem je samo res kapljica, ne, in kar naenkrat, še sam ne vem, zakaj je to kar gejzir rata, ne, iz tiste kapljice, seveda, če ne daš sproti feedbacka, da si nezadovoljen na te stvari, imaš potem na drugi strani iz dobrega odnosa rata, kaj sem pa zdaj naredil, vse sem kapljico notra dal, zdaj pa tvoja reakcija je pa takšna, ne. To je pa tisto, kar seveda sem se zavedal, sem skozi poskušal to popravljati, ampak vsakih parkrat na let se je tudi ta kapljica odpadla, pa nekako je to delih, padla tja not. Šta, tudi to. Jože, kaj pa pri tebi, katere kapljice so pa pri tebi padale? Jaz sem take res neverjetne zgodbe. Prvi generalni direktor me je poklical v sebi, ko sem bil na 2 leti že v javnih skladiščih. Rekel, da se boš odločil, ali boš predsednik sindikata ali pa sveta delavcev. Pa sem videl, da bo treba nekaj sprejeti, ne tako bomo kar rekli ne, ker vem, da bi všestvo ne bil, da bi še Jože Boršne, naprimer, zelo zanimiv glavni direktor, tudi kraj gre na Gorenjce in tako naprej. Pa sem rekel, v redu, jaz sem malo bolj navajen dela z ljudmi, rajša družen z ljudmi in tako naprej in sem prevzel sindikat. Tam sem se že ogromno naučil, ker sem delal z 300 ljudmi, pa za vsaki 8. marc, vsaki naši sodelavki. Lepo vrtnico prinesel, oziroma takrat nagljene, pa smo šli pa v gostilno popovdne, pa smo šli pa pozno zvečer, pa še ena. Gospa me doma čakala, tako drugače, ko sem prišel že zelo dobre vole. Tako da v tem smislu sem potem tudi ljudi dobro spoznal, to hočem povedati. Ne samo ljudi, pa da živimo v tej hiši čez 40 let, pa še štipendist sem bil. Ne. Ampak in potem, ko greš vse te stopnje naprej, in potem se nam pa zgodi leto 94, pa hoče prit vsi sindikati v BTC noter. Nas pa tam 300 zaposlenih, 350, kakorkoli žije. Ne. In najslabši te delavce začeli zbirati pa podpise. Ne. Kako bomo šli ne, čudne sindikate, pa da samo več ali manj sam sindikat je ukvarjal. Zbrali že 50 podpisov. Vsi so bili popolnoma šokirani firme, ben se nič ne upal. Pa smo jih pa poklicali vse te 3 fante, najslabše, sem rekel, zdaj pa tako. Ne. Zdaj boste pa podpisal maklini, ne glede, kakšno demokracijo imamo, pa vse pravice, kako krčte. Ne. Če ne, boste šli pa na cesto. Za 3 leta boste šli na cesto, vem, da so dišo delo ne boste zmagali, prijete nazaj, pa še enkrat boste šli za 3 leta. Saj 6 let bomo nemen to. Nekaj je pa smrtno zres, potem pa tudi smrtno zres odreagiramo. Ne? Tako da vemo, kdaj se zabavamo, kdaj so pa to zgodilo. In so to naredili. Potem so ustanovili pa svoj sindikat. Zdaj pa svoj sindikat, imajo pa bistveno več pravic, kot je bilo v katerem sindikatu, nimamo usklajevanj in tako naprej. Ker moraš tudi to vedeti, kako to pelate. Ker leadership, dela z ljudmi, to je najtežje, ne, mislim. In tudi takrat, ko bomo prevzemali firmo, ko so svašta pisali, ne, sem šel opet med ljudi, pa sem jih poklical, kakšno njihovo mnenje, pa kako me gledajo, a sem spok še spremljil ali ne, a sem res na pol ne kriminalce, kaj počnemo, ali delamo dokaj normalne stvari, pa tako naprej. Če tega ne čutiš, dobro, to je težje delati na nek 5000 ljudmi, naprimer, radim, če se z njimi 40 let, se da tudi na 5000 delati, in bi ena taka zgodba. Če pa priješ v mest, pa to ne moreš. Ne. Zdaj pa, kar se tiče pa, naprej, lani je bilo vprašanje, a ostanem nečimeren, karkoli že, pa rečem, bom še 5 let potegnil. Zoran Janković je bil za name prohod, kako, a zdaj pa nehal. Nočeš več voditi iz BTC-a, neposredno, sem rekel, pa vse je čas, mora biti za menjave. Ni mogel razmeti, pa ni mogel razmeti, kaj smo pol naredili. Sam smo tudi vedel zadnje 3 leta, da prihaja čas sprememb, da morajo biti spremembe. Tudi medgeneracijske, ker je tukaj tudi za medgeneracijske. Ne. Pa ni bilo tako enostavno. Pa sočasno smo šli v smeri enotirnega sistema. Tako da tukaj je bilo dosti dilem in vse ostalo. Tako da najtežji sem živel vzela zadnje 2-3 leta, sam sabo. A mi bo to uspelo ali ne.
ker tudi znotraj v hiše so trenjene, mislim, kakar pozicije, on teče, vse to ni tako gladko, da so krasen, spoh ni krasen. In pol časih, ne veš, da bi koga poklical, pa se začel, ki je malo bolj resno, pa bolj ostro pogovarjati. Ne samo, kako, kaj bomo še vse naredili, pa kakšni so cilji, pa vrednote. Ma to smešno, mislim, ko vidiš, da priješ v to fazo, ne. Ampak na koncu se je pol to vse nekako mirno spaljalo. No, ko se pa mirno spaljalo, mi je pa infarkt. Pa še res me je. Jaz bi šla pa zdaj še na eno temo, ki je povezana z vsem tem. Tomaž, tudi ti, ko si leta 2011 prevzel vodenje, si sam rekel, vse ste takrat že pogledali, kakšni so evropski trendi, kam gre, kakšne so zahteve, kako se bo spreminjal in ste se tudi temu prilagajali. Ampak kaj hočem reči, kaj imata oba skupno, je usmerjenost v, oziroma razumevanje trajnosti, usmerjenost v trajnost, ampak bom začela drugače. Kakšen je vajen pogled na te debate in fakte o ogroženosti planeta, odgovornosti korporacij, družbe, vsakega posameznika, koliko vidva sama menita je zdaj že resničnega namena, da se reši, kar se pa če rešiti da, koliko je še marketinga in kako vidva osebno gledata na to tudi in pravzaprav odražata v svojih dejanjih. Vemo, da je BTC izjemno aktiven, Petrol je pravzaprav se preobrazil na teh temeljih, ampak vendarle, ne. Veliko se govori, ne, še vedno nekateri menedžeri, direktorji, podjetniki, pa naj mi ne zamerijo, še vedno rečele, tole je spet kar še neki marketinga okrog tega, se veš, zdaj malo pač to moramo, ne. Ne hecam se, res dobivamo še vedno take odzive, seveda pa se pa neke stvari jemlje precej bolj resno in se tudi ukrepa v tej smeri. In evo, zdaj bi rada slišala vajno mnenje na splošno in seveda tudi vajna dejanja, ki so bila v tej smeri narejena. Ja, mi smo začeli ukvarjati trajnostjo res leta 2011, ki takrat po moje še dobim te besede, ni niti Orang znal izgovoriti, kaj šele vedeti, kaj je. A pa se gleda na to takrat kot poslovno priložnost, izključno ja, poslovno priložnost? Ne, začetku, ja, točno to. Izključno poslovno priložnost, takrat se ni govorilo o teh toplogrednih, o teh temperaturih, pa nam rekel, še kakšnih drugih stvari, da zemlja, kaj bomo delali za znamke, za namke, pa to naprej. Definitivno ne. Pa to je bila poslovna priložnost, ki smo jo videli, ki smo jo vsi prepoznali, vendar, da smo prestrukturirali tudi Petrol v tej smeri. Leta 2012-2013 smo pa že to poslovno priložnost čisto obrnali in smo sami začeli verjeti, da moramo delati trajnostno. In smo začeli tudi razmišljati trajnostno. Bolj smo šli, bolj bom rekel, proti letu, po letu 2020, bolj smo se začeli ukvarjati trajnostno na celem nivoju. Ne? Če jaz, mislim, danes je trajnost razumljena malo drugače. Včasih smo trajnost govorili samo, ok, zmanjšati CO2, pa obnovljivi viri, pa tako naprej, ne? Pa zmanjšanje porabe, pa dajmo biti trajnostni, pa ono pa tretje, pa začeli smo se malo ukvarjati z odpadki, če se spomnite. Ne? Danes je trajnost tudi enakopravnost, danes je trajnost predvsem po Organizacijo združenih narodov, če se malo kar na 18 ni takšnih stvari sklopov razdeljenih, tudi v tem, da imaš revščino in tako naprej stvari. Trajnost so zdaj, v to trajnost so zdaj spravili vse, kar je, na? In če gledaš iz tega zunaj kota, lahko rečeš, da je tudi nek, celo nek marketing. Ne? Ampak mi se nismo nikoli ukvarjali kot marketing. Bolje pa ta stvar, zdaj, moramo pa verjeti študijam, ki obstajajo, da če ne bomo nič naredili, ne, verjetno naši vnuki bodo še, pa vnuki ne bojo še neko, če ok, potem pa ne več. Ampak Trump ne verjame. Malo šal. Ne, si tudi, ja vem, zato je bil podpisan Pariški sporazum dost pravočasno, da smo se, ko smo tega zavedali, pa Amerika je stopila iz tega, ja. Nažalost je pa to, da nam v Evropi praktično, ki praktično nič ne pomaga, da smo mi polnoma trajnostni, ker ta trajnost, kolikor je zdrle, samo kuri denar. In vprašanje, če na ta način daje konkurenčnost izven Evrope. To je ključna stvar. Zrak pa nažalost nimamo, Evropa nima svojega zraka, ne. Zemlja se vrti skupaj z zračno maso in kar dela danes Kitajska, ne, oni še zmer
koliko časa so postavili vsakih 14 dni novo termoelektrarno, zdaj ne vem, verjetno malo manj, ne, nam to na čist način pomaga, če mi termoelektrarno Šoštano zapremo, da se razumemo. Mi bomo pomagali mogoče samo lokalno in tako naprej, da bi pa kaj zmanjšali CO2, pa ne. Je pa drug problem, ki ga pa, ok, Evropska unija to pritiska, posebej z novo Evropsko komisarko, je pa, to je pa zdaj, bom rekel, z mnogokratnikom se to spreminja. Verjetno ste videli, da je zdaj Evropska investicijska banka rekla, da po letu 2022 ne bo več financirala dobenih projektov na plin. Mi smo imeli, to so govorili, plin bo nadomestil fosilna goriva, kljub temu, da je plin fosilna, da bo ga nadomestil v naslednjih 10-15 letih, da bo prišlo nove energente. Po 2022 ne bojo financirali dobene infrastrukture, ki se tiče plina. To se pravi, da se stvar spreminja mnogo, mnogo bolj hitro, kot se mi zavedamo. Nam pa še enkrat, nam čisto ne pomaga, če dela Trump po svoje, če delajo Kitajci po svoje, pa delajo Indijci po svoje. Je pa res, da zdaj le v naslednjem, koliko 4-5 letih bo ogromno, ogromno denarja, kar se tiče trajnosti in kdor bo znal to izkoristiti, pa postavil poslovne modele, bo tudi po 4-5 letih lahko delal dober biznis. Veliko dela pa Evropa tudi napak, to vemo, ne znamo točno zmeriti TCO-ja za vseh posledic, ki jih imamo. Mi še Slovenija še danes plačuje po 300 evrov megavatov, ko rečemo, ko so blizu mlinskih virov, ko so subvencije, ko imamo, da je tržna 50 in to gre tistih, koliko 150 milijonov, ko gre na leto. Zaradi tega, ker smo poslušali Evropo, od tega nimamo pa čisto nič. Potem, če gledamo Slovenijo, če se taknem čisto naftnih derivatov, smo rekli, da bomo namešali bio komponento. Zaradi tega, ker se ministrstva med sabo niso znala pogovoriti, pa se niso znala z Evropsko unijo spogajati, kako bomo mi kot Slovenija zmanjšali CO2. Mi naftne derivate 100% uvažamo, kolikor tudi so biogorivo. In posledica tega je samo, da je par evrocentov so dražji naftni derivati. Čisto nič drugega. In zadovoljujemo kvote do zmanjšanja CO2 do Evropske unije. Namesto, da bi ta denar, ki ga zdaj mi plačujemo, v kakršni drugačni obliki, vsa ta sredstva predstavili v, če ne druga, v energetske rešitve, zmanjšanje v nekaj stvari, to, kar se Petrol ukvarja in se bo še druge bolj stvari, in na ta način prepriča Evropo, da bomo na ta način zmanjšali in dosegli zmanjšanje kvot CO2-ja, pa še povečali GDP. Kaj smo se ful pogovarjali z vsemi ministrstvi, ampak nažalost ima vsak ministrstvo svoje KPI-je do Evropske unije, in vsak jih svoje naredi in težko jih spravi skupaj, da bi nekdo popustil in nekdo najdel te stvari. To je rak rana bilo vseh vlad, katera koli od kdaj koli, tako da ne vem, videli kako bo zdaj, ampak treba se je pogajati. Jože. Dobro, Tomaš je že obdelal globalno, tako da jaz ne bi stopil na ta vlak, ampak bi šel bolj konkretno. Mi smo odložili v zadnjih 15 letih 50 milijonov v te projekte trajnostnega razvoja. Naredili vrhunsko poročilo in pa Eko indeks, za katerega smo dobili nacionalno nagrado. Eko pa indeks pa je, kako merimo vse te učinke, podjetniško seveda, vsako leto, ki jih tudi javno predstavimo, koliko smo zmanjšali stroške za energijo, koliko smo zmanjšali za vodo, kaj je z prometom, kaj je z ozelenitvami in tako naprej. In pa jasno z odpadki, kjer smo naredili, kjer imamo, ločujemo več kot 25 frakcij, tudi strupe in pa ostale kemične zadeve. In tukaj smo več dost naredili. Potem je tudi važno, če gledaš trajnostni razvoj, če gledamo vsaj zdaj bolj v tem nacionalnem smislu, da pokažeš tudi nazven, kje se vse vključuješ v našo skupnost. Mi smo tako v Ljubljano, potem smo v Murski Soboti, v Novem mestu, kako se vključujemo v te kolesarske mreže, tudi neposredno, ne kar naredijo mesta, ampak kaj sami vlagamo, da se te mreže širijo tudi na obrobje mest, povezave z mestnimi potniškimi linijami, imamo zdaj že 4, 10 let nazaj smo prosili, da smo sploh prvo dobili, niso vedeli, če bo rentabilna, no zdaj imamo pa 4, ne, mislim pa tako naprej. Kviš, koliko te odločene stvari gredo hitro naprej. Pa tudi druge pri souporabi vozil, tako ne samo generalno za populacijo, ampak tudi za korporacije, ki imaš tudi korporativno možnost najemanja vozil,
smo se vključili zelo močno, tako da tudi tujci, ko prihajajo, prav gledajo, kako razvijamo te ekosisteme, ki so nekoliko drugačni, ki vidiš, kako tudi živijo in kako grejo korak za korakom naprej. Seveda, ključne stvari pa šele prihajajo. Spremembe naših navad, ki bodo zelo močne v naslednjih 5-10 letih. Mene to mi jasno, da na retailu, na trgovini drobno se bo bistveno stvari spremenilo. Pošta bo bistveno manj trgovskih površin, tako in drugače. Tudi reciklirane materiale bomo uporabljali, potovanje bodo šla spet na drugo smer, bodo, ampak drugače strukturirana, kakor so danes in tako naprej. To zasledujemo, to spremljamo, smo v teh trendih in vse, kar se bo še tukaj dogajalo, se bomo hitro vključevali. To pa zato, ker mi imamo tudi tako kot Petrol na svoj način, ko pravimo vsak Slovenc, pa tudi tujci, ki potujejo čez Slovenijo, morajo jeti na črpalke Petrola ali pa EMF-a, pa še nekaterih, ne? Nas obišče 21 milijonov ljudi in moramo biti vzgled. Če nismo vzgled, nas bodo ljudje zapustili. Ker ljudje samo zapustijo, ti se lahko rečeš, koliko si priden, pa inovativen, pa sposoben, jer nič ne pomaga, če ljudi ni več. Ne? To pa ne bo občutljivo, a te ljudje čutijo ali ne. A delaš primarno za njih v širšem kontekstu, jaz sem samo v smislu biznisa, zato imamo mi zadnjih 15 let ogromno socialnih programov. Ogromno. Vsaj ni 20 različnih projektov. Ne? To, kar nima nobeno mesto na svetu tega tipa. In to je tisto, kar nas krasi. Ne, imamo tistih 450 drugih na tistem mestu, ali pa 600, to tujce ne meni nič, ali pa tisoč, pa jih imeli tisoč. A kamaš pa kaj drugega, ne? To so že vse koncepti, ki so stari 40 let. In to so že vsi koncepti za zgodovino. Razen, kaj delaš na branš, misli na nekih novih projektih in novih zgodbah. Vse ostalo se sam ponavlja. Po celem svetu, saj zahodna poloblja, pa Kitajska in tako naprej. In tle moraš postati močen. Če hočeš pa zdaj še močen postati, in to, kamor zdaj bo firma šla, ko smo videli čire strateško razvojno konferenco, pa bom nakratko povedal. Firma ima tradicije 65 let. Pokazal sem jih na sledih, kako smo se razvijala ta firma prvih 35 let. Je zelo krasno se razvijala, ker vsako leto se samo povečal za eno skladišče, nove 10.000 kvadratnih metrov, nove ceste, nove železniški tiri, nova pretovorna mehanizacija. In to se je dogajalo ponastavljeno 35 let. Krasen razvoj, organsko rasteš in to pokažeš in smo bili najmočnejši na kontinentu v Evropi. V takratni bivši državi, ker smo imeli 240 tisoč kvadratnih metrov zaprtih skladiščnih površin. To je 24 hektarjev zemljiške zemlje, ki jo imaš pod streho, če imate predstavljanje. To Darko najbolj pozna, ker je tudi športa, pa z nogometa, kaj to meni, 24 hektarjev imeti pod streho. Ne? No in potem smo šli v zgodbe BTC City, med drugim. Jasno, da moraš tudi delati naprej na logistiki, pa smo ta koncept peljali do zdaj. Pa se ga da peljati zadnjih 20 let, pa približno veš, kaj bo še dodajal. Se ve. Vemo mi nekatere, ne. Sem druga, da nič kuda, če drugi ne ve, samo mi moramo vedeti. No, zdaj prije pa naslednjih 10 let. Kamo delali pa naslednjih 10 let v strategiji? Zdaj pa točno veš, da tega real estate-a imamo vrh glave. Kako boš pa stano pelo v vsebinah, ti pa ni Bog pomagan, v navednicah rečeno. Ne? To pa pomeni zdaj po tanomu, dobro, da se gremo že tole inovativnost skupaj z Valeto Bulc, ko smo se začeli že pred 10 leti, kako razgiba cel kolektiv, ne samo vodstvo, pa tako naprej, pa brainstorming, pa bla, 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 ker to že tač teče. 20 let bilo kje, ne? Kaj boš pa zdaj delal, da boš še naprej močen? In to, kar je prej Saša že naštela, da se vračamo v te Bitcoin City in vse ostalo, kar so prihajali tujci gledati, kako to funkcionira. Iz New Yorka so prihajali. Celo človek, ki je napisal knjigo Biden, je prišel, pa to vse testiral. Pa potem poročal naprej, da to res, da se to dogaja v Sloveniji, ne? Vse to je pa tako nič na pomeni. Mislim, še rečak rekli, ali so kakšni preboji, bilo kjerega tipa, ne? Mislim, kaj rečeš, to bomo jahali na 100 projektov, 200 projektov, pa jih vrtiš. No in zdaj to, za to, kar smo se zdaj naučili zadnja leta, je pa ključno bodo pa tehnologije, inovacije, pa to, kar imamo. In sam to bomo peljali pa drajvali, kako koli že temu rečemo, naslednjih 10 let. Ker tu se spoh ni strateško. In to sem včeraj na strateški konferenci jim pokazal. In tle se bo pa to, kar že prej tudi Tomaš govoril,
odvijala pa zelo hitro. Noč več, jaz smo pa navajeni zdaj prej v javne skladišči, ko smo vedeli, kako to gre, pa smo lahko šli v dveh, treh že v prvi bife, na dva piva, tri, če bo treba, pa vse ostalo, pa so stvari tekle v nulo za tiste čase. Zdaj pa veš, da gre v spet drugače. Ampak važen pa bo, a boš znal ti, tudi včeraj sem jim povedal, ne se ostrašiti. Ker tudi nisem prestražil, da bomo delali, pa bomo delali cele dneve. Zdaj smo morali pa organizirati, kako bomo delali 6-7 ur, karkoli že, na drug način, z temi tehnologijami živeli in pokazali, da smo sodobna firma, napredna firma. Zgodovina je že zgodovina. Tudi za tale BTC je že, kar je. Lahko se pohvalim vsak dan, karkoli že, pa vsak rekel, pa to mi govoriš o preteklosti, mi tim veke novega. Ne. Vsak ga zanima samo, kaj je novega. Ne. In tles bomo samo spet bodo se kopje lomila in hvala Bogu, da se tako vzgajamo zadnjih 5 let, ne? Hvala Bogu. In da smo šli v tej smeri, kar je bila zelo težka, tudi kolega Beločnik dobro ve, tudi med soustanovitelji in pa partnerji akceleratorja, ki so ga v startu vsi ustrašili. Samo BTC še noto najprej, pa ABC tim. Pa se je rekel, tudi če bo zadeva propadla, bo pa propadla. Predsednik države bi rekel, so vod. Je pa res, je so vod. Ja, nič škodega, par sto evrov moraš testirati na tak način. Ne samo, da se nekaj delaš na stroških, pa bo hovar, da ki propade. Ja, pol ne bo napredka, ne bo uspeha, ne bo prebojev. Nekaj delaš, prebojev pa ne moraš imeti. Ni šans, mislim, tisti, ki vsaj malo razumemo te procese. Ne. In tle se bomo spet zvagali, a je BTC še na radarju, ali ni več na radarju, čez 10 let. Ne. Tomaš, ti si še nekaj dodati? Ja, hotel sem se sam navezati na to trajnost. Ne? Hočemo ali nočemo nas mlajša generacija v to sili. Ne? Mi smo lahko veliki džeki, imamo statuse, imamo vse, doma imamo 3 avte. Ne? Hibridne? Pustimo zdaj še to, kakšne so, ne? Se pravi, in to je to. Ampak nas bo družba prisilila v to, da bo družba nespremljivo, da boš imel doma več kot rečemo 2 avta. Tudi temu, če boš imel kakšen kol status, ne? Nas bo družba prisilila, da bomo začeli uporabljati cenejši oglični odtis, ko se boš imel logistiko, pa boš rečemo uporabljati javni prevoz. Ne? Ker mladina je tista, ki v nas v to sili. Mi smo imeli velik problem, dobiti strokovnjake v Petrolu, ker so rekli, to ni trajnostno, nafta nas ne zanima. Zdaj, ker nismo bili prepoznani v vseh teh novih poslovnih modelih. In ko so ugotovili, da nove poslovni modeli, ko smo spravili ta employer branding na ta način spravili na trg, kaj je nov Petrol, smo začeli dobivati prave strokovnjake. Prej doben za doben dan je hotel pridelati. In to, ko nimajo zdaj vozniških izpitov, ko noče imeti lastniško in tako naprej, ne, te poslovni modeli se bojo popolnoma spremenili. In na koncu bo nas družba prisilila, da bomo začeli tudi mi razmišljati drugače. Hočemo ali nočemo. In začne se pol trajnost, se pravi, dajmo reči temu od Grete gor, ne, če bo Greta je zdaj samo marketing, če smo prej rekli. Ne. Kaj pa mi tle vzgorej? Ne? Mi tle gore smo pa vsi večje firme, se pravi firme, ki nekaj pomenijo, morajo doprinesti k temu, da najprej pri sebi, potem pa pri svojih poslovnih partnerjih jih se prisilimo, začnemo razmišljati trajnostno. Od vrečk do takih drugih stvari, začetku to stane več, na koncu ogromno primerov, ko ekonomija obsega za laufa, ko razvoj naredi, stane tudi vrečka točno tako reciklirana, kot kar vnaprejšnja. Jaz vam sem še zadnje vprašanje, kar se tudi počasi približujemo in skozi šefico Polono tam gledam, kdaj mi bo začela mahat. Vse to nas pripelje do trajnost, lahko rečemo, družbena odgovornost. Kdo ve, kdo je izjavil nedavno? Družbeno odgovornost jemljem zelo resno. Če menedžeri, gospodarstveniki nismo močno vpeti v ta naš prostor, ne more biti kvalitetne slovenske družbe. Jože Mermal, sem si sposodila tole izjavo, ker bi rada, da se nam vsem utrne. In
bom nadaljevala, da je družbena odgovornost tudi zmožnost sodelovanja v skupno dobro in tisti, ki me poznate, veste, da smo v Združenju Manager večkrat ponavlja, Slovenija je na repu zmožnosti sodelovanja med različnimi ekosistemi. World Economic Forum, vse raziskave, fajn nam gre na marsikaterem področju, ampak tukaj pa pogosto klecnemo. In vajno mnenje, koliko daleč smo v Sloveniji, da sploh, a smo v gospodarstvu razume vlogo tudi v smislu družbene odgovornosti in vlaganja nazaj, smo preveč samo kritični do sebe, ali ne? Dej, če se namotim, bila narejena študija o družbeno odgovornosti v Sloveniji glede na lastništvo. Nažalost je bilo tako, da če so bili tujci lastniki, so to družbeno odgovornost je mali na mal drugačen način, kot pa slovenski kapital. Nažalost je pa, so pa družbe, ki so pa v večinski lasti države, si pa družbeno odgovornost jemljajo spet mal drugače. Ne? Sponzorsko? Ja, ok, sponzorsko pa kdo komu, pa kaj naprej, ja. Pa tako naprej, ne, da se razumemo. Ne? Ja, so drugi interesi v zadej, kot pa te stvari. Ne? Petrol je bil in upam, da bo zmeraj visoko družbeno odgovoren. Mi v mojih časih nismo, se pravi, govorim v resnih sponzorskih donacijah ali pa karkoli smo delali, pa tako, kot si ti povedal, tečejo razni projekti, kako na primer daruje energijo za življenje, ki smo šli takrat načrtno noter, da smo ozavestili krvodajalce, poiskali nove krvodajalce, delali takrat epe in vse te stvari, ker je to ekonomsko težko upravičiti ta vstop, ne, družbeno je pa odgovorno, ne, to, da se razumemo, to nisi neki veliki denari. Vse ostale stvari, ki pa presegajo, pa smo nažalost na tem, da prihajamo zdaj vsi v to situacijo, da moramo iz tega nekega sponzorstva, ker donacija vemo, kaj je sponzorstva, na koncu delati nek biznis, tako a drugače. Ne, vsi smo na to zdaj presileni, občudujem, se pravi, zelo enostavno je biti šef Petrola, pa imeti budžet, pa razdeliti. Ne? Zelo, mislim, to je celo najtežje, ne? Ampak enostavno je iz pozicije to delati. Občudujem pa take, ki je pa Jože, ne? Ki pa, ali pa Janeza, ki ga imamo tle, ne? To so pa njihovi denari. Ne? In vlagajo, bom sedel v smeru na Jožeta, da ne bi Janeza, ki vse imamo, ki vlaga in podpira šport, kulturo in vse žive stvari, ne, celo svoj teater ima, pa vemo, kaj so to profitabilni ali niso profitabilni, to sploh nima veze. Vlaga BTC ogromno, ogromno svojih sredstev vrsto leto noter, podpira košarko že vrsto let, kar bilo čisto od spodi, pa kar bilo čisto od gori, naredil je, sami so skupaj z lokalnostjo največji sponzor, primer Ljubnega so pripeljali ženske skoke, naredil profesionalno ekipo biciklistično, ne, to se ne pogovarjamo o 10.000 evrih. Ne. Zdaj, koliko je zdaj to mrljivo, pa koliko bo zdaj BTC direktno dobil nazaj preko vseh živih stvari, včasih zelo, zelo težko zmeriti. Ne. Ampak tle je zdaj tako, ali je so lastniki in vodstvo družbeno odgovorni in razumejo, da določene stvari je treba dati nazaj, ne? Ker tu dobivamo maržo prek svojih kupcev ali ne. Ne? In takšne, da se jaz pravim zmerim na kapo dol, takšnemu sistemu, kot je ala BTC, kjer svoj denar uloži in to stvari. Imamo veliko ogromnih podjetnikov, ki praktično ne dajo nič, ne? Ali pa neki sistemi, ali pa dajo zelo mal nekim lokalnim zadevam, pa so tudi Slovenci in tako naprej, ne čutijo pa te družbene odgovornosti. Če pa ne bojo čutili največji sistemi družbene odgovornost, bo je velik problem. Ja. Krka je družbeno odgovorna, pa ne bi želel, ena druga farmacevtska družba v Sloveniji pa ni družbeno odgovorna, na ta način, kot mi razumemo v Sloveniji družbeno odgovornost, pa kljub temu, da ta druga družba tudi dela z okoljem, ampak na drug način. Ne? Ampak bi lahko delala mnogo, mnogo več, sem prepričan, če bi bila to vedeljno, kakršen kot slovenski lasti, to Krka dokazuje, kljub temu, da poznamo gospoda Colariča, ki je tudi pri tem zelo, zelo racionalen človek. Ja, drži. Še Jože. Ja, še Jože. Kolega Tomaš je to povedal v BTC, da se moral presluhniti. Malo premisliti, kaj še dodati. Jože, odkar sem jaz, smo zelo dober partner bili. Absolutno. Z Petrolim BTC in v partnerju moraš vedeti vse.
A veste, mislim, problem je, ker smo pa eni z temi projekti pa preobremenjeni. Potem pa Sloveniji mislijo, da bomo pa eni peljali čuda stvari tiste, ki drugi ne peljajo. Govorim izven podjetniške poslovne sfere. Ne. Dal samo primer, naprimer, ker še vedno vodim tudi maraton Franja, ne, kot predsednik organizacijskega odbora. Tam je v organizaciji 2200 ljudi. To je res težek bilo. Pripeljali smo ga v BTC, je bil skoraj prepir totalni, ker niso razumeli, zakaj bo mora iti iz Tacna, ker svoje Tacen naredil takrat, da se mora drugam preseliti, pa če hočemo mu dati mednarodno dimenzijo, da nima več nacionalnega naboja, pa nacionalne dimenzije, ne? Pa da zdaj med desetimi najboljšimi, pa da moraš imeti res prostovoljce, pa so zelo noro organizirane, pa da te pol skoraj kar postavlja za predsednika, to se nič najavaš, ker teh ljudi ni. In ti prije poveda, da pa prav, da to ti narediš, prečeš, kako je prav, ne? Mislim, se že to čudiš, kaj nekateri tebe pričakujejo. Ampak, pa tudi ta svetovni pokal, to je ogromno zalaganje. To je dela približno 2 meseca, moje kolegice, tudi iz Ljubljane, z BTS-ja se morajo truditi po 2 meseca, da delajo s FIS-om in vse ostalo. Tisto, kar je ne bili kompliciran, jasno, vse ostalo prostovoljce nadijo na ljudima. In če ne bi tako povezani, človeško, jaz tih ljudi nimam. Ker potem da to moč, pa to dimenzijo, človeška dimenzija, kaj znanje, pa kjer šef si, pa kam pašeš, ne. Ker to se preč je amaterskega dela, ne. Ker to ga napelješ profesionalno. Mnogo lažje peljati firmo, kot pa telajo te zgodbe. To se mi je zgodilo pri košarki, pri Olimpiji, ne. Ki je drugi generalni Krke, Miloš Kovačič, lepo rekel, da tiš pa predsednik zdaj Olimpije, pa tako naprej, pa v najboljših letih si, zelo ne bo 20 direktor v izvršnem odboru, pa si tem pomagali, ne. Pa vidi, s istim direktorju red, da smo naredili že prej proračuna 4,5 milijona, mark takrat, a ne. Narja smo imeli pa 1,3 milijona, pa začeli se kvati za te igralce, na aranžman na 4,5 milijona mark takrat, ki je bila Euroliga, ne. Ti pa noter padeš totalno zelen, totalno naivn, pa si postanjaš predsednik. Takrat sem že najslabše spal. 3 mesece se mi je mešali, kako mu to zapirali, pa kasno se spustil, ker pojma nima več in tako naprej. Pa tako je padeš. Tam imaš najtežje šole v življenju, ker misliš, kje so šole, ker tam le za mizo, pa ekipca, pa vse laufa. In če bilo to, bilo krasen, to bilo tako lep življenje, da se ga lepše ne moram zamisliti, na primer, ne. Ampak to govorim zato, ker teh ljudi več ni. Pa jih rabimo. Mi jih nujno rabimo. Klubi zelja so brez predsednikov. Ogromno klubov po celi Sloveniji, kateri koli žije, ne. Kako jih organizirati, pa da bi dobro funkcionirali. Trudijo se maksimalno in imajo res hude težave, ne. Ampak to je naša skupnost, ki moramo reči, kakšna skupnost imamo, kakšno želimo, pa kako bomo skupaj funkcionirali, pa da bo čim več zadovoljnih, veselih obrazov. Mi pa zdaj ljudi, ko smo v zaletu zadnjih 10 let, ko gremo na zgor, pozgajamo, kako moramo biti nezadovoljni in to je moda, trend. Da poveš, kako si nezadovoljni, ne gleda, si na funkciji, pa nisi na funkciji. Pa imaš visoka plača ali nizko plača. Rečeš, je kaj pa z nami narobe, ne? Zakaj nimamo tiste energije za svetlo prihodnost, tisto svetlo prihodnost, ki si sami zaslužimo in da smo imeli fajn. Tiste probleme socialne bomo pa vedno imeli, pa jih bomo vedno morali skupaj rešovati, pika. Pa ne žuzga, pa spoh niso toliko težki. Ne. To si kar namislimo širše in zato padamo pol, da postajamo rahlo depresivni ali pa kar resno, kot družba. Tega se spoh ne smemo dovoljiti, ker imamo naboja. Ne. Naboj te daje pa lahko vlade, šefi gospodarskih družb, šef raznih inštitutov, zavodov, ljudje, ki se amatersko trudijo po celi Sloveniji in tako naprej. Pa te moramo maksimalno spoštovati, pa se jim klanjati, da jih imamo, če jih imamo, pa da jih imamo čim več. Ma to so zgodbe in to se potem lepo živi. Na vse stranske. Mislim, da je bila to pika na i. Pika na i, ampak kakšno vprašanje vse še pustimo? Evo, gospa, izvolite. Kristina iz Velikih Poljan. Oba cenjena gospoda, lepo pozdravljena. Prav obogatila sta ta naš večer, nam dala malo upanja za naprej. Imela bi pa eno vprašanje. Zdaj, glede na to, da je gospod Marmal del ali pa velik del obveznosti prepusta nekomu za njim,
Pa bo zdaj mogoče ratov penzionist, ki bo imel itak manj cajta, ko ga ima zdaj, se ga zime, ne? Imam pa vprašanje za cenjenega gospoda Beločnika. Vi ste pa navsezadnje še vendarle v ognju ustvarjalnosti. Kaj bo ste pa zdaj počeli? Kaj bo pa ta moja ljuba domovina zdaj od vas imela, ker niste več šef na Petrolu? Veste, da ne začnem gledati čez politiko, ampak me zanima. To nas vse. Hvala na vprašanju, ste mi zelo polepšali večer. Te priložnosti bom tudi na to odgovoril, ampak te priložnosti, to se to, kaj je to live stream ali kaj, to bo... A je live stream? Ok, vse nima veze. Ne, lahko, ne, vse v redu, sem mislil, da že pol bom telefone tako dobil. Vsem bom tem priložnosti in se res zahvalil. Mojim Petrolovcem. Težko je bilo iti stran, ampak v življenju je včasih treba tudi to narediti in se treba zavedati, da menedžer je menedžer, je najeta delovna sila in lastniki imajo zmeri prav. Prihodnost bo pokazala, v katero smer bo kdo šlo, jaz pa samo želim, da vsi moji Petrolovci in Petrol samo raste in da so še boljši, kot so danes. Ta obdobje, ki je zdaj približno dobrih tri mesece, pa še malo, sem izredno dobro izkoristil, pa upam, da bom še najdel še kakje mesece, da bom lahko izkoristil, predvsem sem se lahko spet spomnil, kaj je sploh osnovna celica, se pravi, z veseljem sem doma, preživim, bom rekel, kvaliteten čas z mojo ženo tudi sredi tedna in še bolj vesel sem, kadar se lahko zdaj poigram, ker me že tudi kaj, bom rekel, razume v tem smislu, ko jim maham tudi moje vnukinje, ki je stara 7 mesecev. Tako da to mi je veliko veselje, predvsem je pa, da smo vsi zdravi, zdaj sem v pravi spet v športni formi, to moram povedati, izziv, ki ga bom imel, bo šel v smeri trajnosti. Danes, nažalost, še ne morem povedati, tudi žena skozi sprašuje, kaj si se že odločil in tako naprej. Vendar grem v smeri trajnosti, verjamem v trajnost, izzivo je zelo velik, tako velikega sistema voditi, kot je Petrol, nažalost, ni. Sva se pa skupaj ženo odločila, da bova ostala v Sloveniji in bova zgodbo delala v Sloveniji in pomagala Sloveniji in tako naprej. Lahko pa povem, da ne boste me pa več videli, kjer bo prevladujoči delež države v tisti firmi. To vam pa zaupam, da ne. Možem vse mesto na dva stavka. Tudi jaz bi odgovoril na dva, tri stavka na to temo. Jasno, zdaj sem postal pa, nisem več predsednik uprave, ampak sem postal predsednik upravnega odbora. Čerman, to še bral, še večja funkcija, še večja glorija, da temu tako rečemo. Odgovoren za strategije firme, odgovoren za speljavo poslovnih načrtov, naložb skupaj z svojimi kolegi. Imamo se vsak mesec, zato, ker smo šli v enotirni sistem, imaš lahko vedno vsak dan v pogled v firmo, nekako kot dvotirno, kaj se je v nadzornem svetu, pa skoraj ne smeš firme obiskati razno tako tam pa tam, ne. Tle pa lahko sadem pogledam vse procese, kako tečejo, kako jih razumem tudi sam, kje jim lahko pomagam, skupaj tudi z mojo kolegico, ki je tudi prisotna, Helena Petrin, ki je bila moja namestnica 26 let v firmi. In tako hočemo tudi dokazati, da tudi ta generacija pri teh letih, da smo še vedno v polni formi in da bomo še marsikaj naredili skupaj v korist mlajših generacij. Hvala. So mi rekli, da moramo končati. Jaz predlagam, da nadaljujemo z... Pa ne še kdo je gospod Darko Klarič. Darko, samo da, gospod Klarič, evo.
izjemni menadžer. Ženske smo bile preglasovane, tako da... pa kvote. No, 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 pa tako, še vedno. Sem pa iz malega osovnika pri Turjaku. Rad bi se pa najprej zahvalil gospodu Škrabcu, ker že nekaj let organizira ta srečanja in se mi zdi, da v imenu vseh lahko rečem, da se mu lahko lepo zahvaljujemo in mu čestitamo. Zadeva, gospa me je malo prekitela s vprašanjem, zato bom na vlogo provociral, ampak tisto, kar je bilo zame pomembno, se mi zdi, da imata nekaj skupnega, kar je bilo pa premalo mogoče podarjeno. In to je tisto, kar krasi ene vrednote človeka, to pa je bogata čustvena inteligenca. Zato vam obema hvala lepa. Sem pa tudi malo provokator, ja? Mi pa dovolite za konec še eno vprašanje, ki se mi zdi tudi pomembno. Danes je predsednik države dal nekaj ogar mandat, pa bi, če lahko vprašam, ker sta dovolj izkušena in modra, kaj pravzaprav današnji dan pomeni za gospodarstvo ali pa za Slovenijo, ko vajem na vpnenju? Jože, dobro, da se moderator. A lahko izkoristim, vtala dam prednost starejše bo. Lahko. Jože, se ti mudi že, ne? Ne, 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 mislim, to me spoh ni tako težko odgovoriti. Jaz sem še vedno gospodarstvenik, še vedno Slovenc ali pa, in pa državljan Republike Slovenije. In to, ko sem prej govoril, rabimo sodobno napredno državo. Zdaj, kdo je vse vod, meni vse en. Ali samo Štajerci na vladi, ali samo Primorci, ali s take drugačne stranke, s takimi ideološkimi predznaki, za me to ne šteje, če ne gre v te smeri. Ker me pa vsaka vlada razočara, zato ker ni rezultata. In vsaka vlada bi morala tudi več biti vključena v vse naše pore, neposredno, da jih razume, ali gospodarstvo, zdravstvo, kultura in tako naprej. Mi smo se pa navadili in da če dalje bolj podpiramo mikrofon politiko, ne. Kdo več pove, pa se do dan objavlja, po časopisih, ostalih medijih, socialnih omrežjih in del svojega jaz. Naredim ga pa potem nič, ne. Mi moramo to kulturo obrniti. Ne glede, kdo vlada, kdaj bo vlado in danes vlada. In to jih moramo pripraviti, prisiliti, da ti bo naroden, če boš vladal, pa da se javaš za predsednik vlade, kadarkoli že, kjerokoli leto ali pa desetletje z ekipami, pa ne boš delal s temi cilji, da jih boš realiziral. To, kar smo prej govorili v vizijah, ali boš realiziral, ali si haluciniral. In trenutno se od naše države že kar nekaj let preveč halucinira, na vseh teh višjih nivojih skupaj z mediji, ki mogli biti bolj kritični, tudi mediji za argumentih, kako je že, ali pa tudi v politiki, tudi kritični do gospodarstva in tako naprej, ali pa do posameznih gospodarstvenikih, če se primerno obnašamo, ker tudi mi se moramo primerno obnašati, da ti poveš vsak ali na ulici ali po teh, da z vami pa ne bomo sodelovali. Ker nimate te čustvene inteligence, to, ki se prej omenil, ki ne sodelujete z skupnostjo z ničemer. Ja, kdo pa ste pode? A se sami sebi namena, ne? Ja, tega pa ne smemo si dovoljiti, ne? To je ključno. In vsako vlado bom spoštoval, če se bo tako obnašala. Če pa ne, pa ni važno, a se poznamo ali ne poznamo, skot prihaja, mi je popolnamo se eno. Prekimaš. Želim jim vso srečo, da kaj svilajo. Ja, ja. Prkimam. Gacer, strinjam, mene nikoli ni zanimala vlada, kdo je na vladi in tako naprej. Jaz bom reč počakal, da vidim kakšen program. Jaz tega programa še nisem videl, predvsem kar se tiče gospodarstva in tako naprej. In potem bomo videli, kako bojo to uresničevali. Vsakmu je treba dati priložnost, ne glede in tako naprej, tako da bomo videli. In to je to. Evo, to je moj odgovor, Gacer, pa strinjam generalno to, kar je povedal že. Tako. Najlepša hvala, Tomaž, najlepša hvala, Jože, najlepša hvala, Janez. Naj vas bo takih čim več v tem prostoru in naj se take debate čim bolj širijo in iskrijo in naj se nas primajo bolj kot tale koronavirus. Hvala vsem,
ki ste prišli, da ste si vzeli čas in upam, da ste uživali v tem pogovoru. Jaz vsekakor sem, ker je to zame več kot kakršnakoli učna ura ali učbenik, ki ga primeš v roke. Vso spoštovanje obema, Janez, tudi tebi. Res hvala. Hvala.